Vidim, da nisi nač opremljen z vodo, da kle leti pa že neki tekočine gre iz lic ven. Ja. Povej mi, kako je za tekočino? Z dvema bidonoma na pot, z kakšno izotonično tekočino. Pa seveda, kar pri nas v rekreativcih vsi gledamo kakšen čas ima kdo, kdaj bo prišel v cilj. Okay. In šest postaj, ukrepčevalnice na trasi, kjer imaš za pit, za jest vse, ustavaš se za 2-3 minute, spiješ, poješ, poješ naprej.